damo se v neko uniformo in si ne dovolimo stopati izven svojih okvirjev, pa bi si želeli. A ne? Ker recimo ful velik feedbacka, ki ga jaz dobivam, je tudi, ali kar se tiče frizure, ali pa tek, oh, kaj bi dala, da bi si jaz upala. Upaj si, ne bo se zgodil nič strašnega, prisežem, a ne? Danes je z mano Tjaša Kokalj-Jerala, je prava modna ikona, stilistka, blogerka in pljunica. Mnogi se spominjamo po zmagi na Miss Universe 2007 in njenih voditeljskih vlogah. Je mamica dvojčic, danes pa svoj delovni čas preživlja predvsem z ustvarjanjem vsebin za Instagram in pisanjem različnih prispevkov za modne revije. In danes bi se z njo rada pogovarjala o modi, ki je res blizu in tudi o družinskem življenju. Tjaša, pozdravljena. Čau. Čau. Pa da prebijeva leti, tako enostavno vprašanje za začetek. In sicer, danes imamo čvek ob mači, me pa zanima, ko greš ti s prijateljicami na čvek, kaj si pomali naročiš v kavarni? Kaj je tisto, ko je ti vedno prvo pade na pamet? Ja, čakaj malo, zdaj odvisno ob kateri uri je, da ne bom koga. Okej, zdaj ima reč, ob 9. zjutraj, ob 9. zvečer, taka je razlika. Ful je bilo danes smešen, ko sem punci peljala v šolo in ne vem, zakaj sem jima rekla, aha, nekaj smo se pogovarjali in jaz tako bomo pa imeli naslednjič branč z sorodniki in mami, kaj je to branč? Pa tako, ja, to je pa v bistvu nekaj med kosilom in zajtrkom in pač vse te angleške besede povemo in sem rekla, in takrat se pač to in to je in to grem jaz ful rada s prijateljcami in potem se še spije kakšen kozarček alkohola, sem je rekla in sem bila tako, kaj pa mami, tako da mene potem vedno na nekak te branč, ker pač druženja s prijateljicami nekak res povezujem z kakšnim dobrim brančem in takrat, ok, seveda ne sme manjkati kavica, ampak tudi kakšna mimoza, no. Si kar je rada prvoščam. Ampak da ne bom koga nagovarja. Si torej si pa kofetarca, no, piješ. Ja, sem kar stresna kofetarca in v bistvu, ko sem imela... Med nosečnostjo nisem pila kave oziroma sem pač pila brezkofeinsko in mi je šlo ful dober. Če jo pa zdaj si hočem malo odstraniti svoje rutine, me pa kar, jo pa kar pogrešam. Aha, Si navezana na njo. Sem kar navezana na njo. Lahko te vidim kot zelo uspešno in vsestransko modno vpljunico. Pa me zanima, če lahko deli z nami, kaj te trenutno nadihuje v tvojem življenju, tako na osebni in profesionalni ravni. Kje najdeš neke navdihe in ideje za vse te tvoje čudovite outfite in stile in stvari, ki jih ustvariš? Ja, hvala lepa za, to, za tako lepo pohvalo. Kaj pa vem, zdaj ful bo grozno reči, da sem sama sep navdih, pač grozno je to tako sicer, ko se zdaj slišam, ampak ja, jaz... Dejansko toliko živim z modo in mi ni nekaj pač prisiljen del, ki ga nekako moram opraviti, da, da preprosto uživam v stiliranju in, in uživam v tem, da vam lahko pokažem različne načine, kako stilirati, ali ful preprost kos, ali ful zakompliciran kos in v bistvu me to pač... ja, zelo se sliš tako pretenciozno, sama sebe jaz navdihujem, jaz sem sama sebi navdih, ampak dejansko pač je to del mojega življenja in blazno pač uživam v tem in že komaj čakam recimo naslednji dan, kateri styling bom dala gor in tako in kako bom nekako rotirala svojo omaro. Absolutno, pa tudi jaz grem kdaj na Pinterest, grem pogledati pač kakšne modne smernice, ogromno enih stvari tudi pač preberem na spletu, tudi zaradi narave, tako kot si rekla, pač še vedno delam kot modna novinarka, zaradi narave svojega dela in ogromno sem dejansko tudi po trgovinah, ko vidim nekako, kaj prihaja v trgovine, kaj bojo trendi. Seveda so pa tudi navdih moje prijateljice in v bistvu ljudje, s katerimi jaz sodelujem. Tako da imam v bistvu široko oči, široko odprte in bi rekla, da je vse lahko nekako navdih. Zdaj pa imaš res tako drugačno službo od večine, pa me zanima, če nam lahko bo več izgleda tvoj en poprečen delovni dan. Ja, v bistvu jaz zdaj že, bi rekla, 10-15 let sem nekako samostojna podjetnica in imam podjetje, tako da v bistvu sem odvisna sama od sebe in delam v bistvu od doma. Je tisto nekako moje, kjer
je moja pisarna. Ampak v tem vsem času sem delala že ogromno enih različnih stvari in še danes nekako moj delovnik ali pa moj dan ni enak drugemu v tednu. Zato si v bistvu pač delam zelo take plane, kako bom pač porazdelila svoj dan in da bi ga kar zelo tako surovo opisala, zjutraj se ne bom zdaj rekla zelo zgodaj, da koga ne užalim, ki se pa res zelo zgodaj zbudi, ampak ja, okoli 6. ure se zbudim, da najprej nekak sebe zrihtam, potem punci zbudim, če se že ne zbudita sami, si pripravimo zajtrk in potem jo pač odpeljem v šolo in to je nekak tam okoli 8. ure, 10 čez 8 in potem dejansko takoj začnem z delom. A danes, recimo danes, ko sem pač, ko imam nekako od 12. ure naprej rezervirano za to snemanje, sem mogla zjutraj napisati 3 članke. Ni mi uspelo vseh 3 napisati, napisala sem 2,5 in me v bistvu to čaka še, če bom pravi čas prišla domov, me čaka to, dokler jaz punci potem ne poberam v šoli ali pa potem pač zvečer, ko ne bom rekla, da lovim roke, ker to ni stvar mojega karakterja, jaz vedno pač oddam pred rokom, ampak v moji glavi lovim roke, se pravi, mora biti zadeva danes oddana. No. Tako da ja, velikrat imam recimo kakšen cel dan rezervirano za snemanje, kadar pač se s mojo fotografinjo odpraviva, ne vem, recimo v Trst ali pa v Benetke in pač cel dan posvetiva delanju vsebin za Instagram, za moje naročnike in tako dalje. In tako, kot sem rekla, ja, včasih pa potem se tudi zgodi, da dejansko, ko pridem oziroma ko punci oddam v šoli, preživim ves dan v svoji pisarni in pišem članke ali pa potem tudi kaj snemam doma. Včasih je vključeno še osebno stiliranje v to, da se s nekom dobim v Ljubljani in mi potem to nekako zame 3 do 4 ure. Tako da res zelo, zelo različno, v bistvu ni nekega tiste zlate sredine. Nekako moja zapoved je samo to od 8 pa do 3, ko punci poberam in ker pač probam popoldan ne delati oziroma kadar imam recimo fotografiranja, potem jasno sem ves dan in kar potem ostane, naredim zvečer, ko punci spita. Da imate bolj res popoldne za družino namenje. Tako, ja, temu se zelo težko odpovem. Ja, pred kratkim sem imela eno ponudbo, da bi se vrnila nazaj v styling, tako na hard, se pravi na televizijo, ker jaz sem pred njunim rojstvom pač delala ogromno na televiziji in pač delala kot stilistka in kakorkoli sem bila jaz počaščena, da me po tolikih letih, v bistvu, ko nisem delala na televiziji, še vedno pokličajo in še vedno nekak sem v nekem izboru, da pač potencialne stilistke sem bila tako pač delo na televiziji je vsaj v mojem primeru zelo večerno in tudi čez vikendi in tega si preprosto ne dovolim vzeti, no, razen v nekih izjemnih trenutkih. Ja, se, če prav veš, kjer so tvoje prioritete, pač temu slediš. Tako, ne? Tako, družina, ja, res je. Pravilno. Pa me zanima, kaj so trenutni modni trendi in kaj si misliš v njih? A so ti blizu to, kar je zdaj? Wow, se mi zdi, da zdaj nimamo, a ne, včasih je bilo tako 2 ali 3 modni trendi. Zdaj so modni trendi vse povsod, ker se v te modne trende tudi pač se pentljajo noter različne generacije, ki jim je potem treba nekako strešt. Tako da bi rekla, da nismo več tam, ko si rečemo, ok, zdaj je pa to, zdaj pa tisto ni. Jaz, ali pa mogoče, kar se tiče mene, absolutno imajo tukaj veze tudi leta, ko si ne dovolim več toliko eksperimentirati pri pač modnih trendih. Ampak ja, trenutno smo zelo v takem denim obdobju, zelo bo veliko džinsa za pomlad, kril, ki smo jih lahko videli tudi že jeseni, če me čisto specifično sprašuješ. Ja, to me zanimaš. Ja, in potem vse nekako stalo, kar lahko kombiniraš. Seveda zdaj prihajajo spet trenči, ki po mojem mnenju nikoli niso odšli. Kaj so to trenči?
Trenčko je v bistvu pač ta nekak dežni plašč, okay. se mu reče, in je tak krasen kos za pomlad in jesen, jaz ga imam ful rada, ker je del nekega tega, bom rekla, čebulnega oblačenja ob prehodu sezone v sezono in je pač super tak kos za stiliranje in ga lahko res nosiš na tisoč in en način. Tako da to zelo bo močna modra barva, ki jo sicer lahko povežemo tudi sicer z džinsom, roza, rdeča se še vedno pelje iz jeseni, ampak tako, kot sem rekla, bolj kot spremljanje samih trendov bi jaz rada naredila zavedanje, da se mi kot posameznik kot to, kar mi delamo, kakšna je naša služba, kakšen življenjski stil živimo, te modne trende vzamemo v prid nam, ne da smo mi sužnji modnih trendov in da to je zdaj aktualno, to ni aktualno, jo, tega se moram znebiti, ne. Naredi si, zgradi si v resnici svojo garderobo z temeljnimi kosi in potem lahko kdaj vlečeš te niti iz modnih trendov, če te kaj prepriča, recimo mene je trenutno zelo obnorela srebrna barva, ki je zelo močen kos, ne, oziroma zelo močen nekak trend ali pa kos oblačila, ki ga ne ravno vsak dan bi človek rekel, da ga ukomponiraš, ampak v končni fazi zakaj pa ne. Ja. No, ko si bi rekla, da o nekih teh nujnih kosih, kjer pa so tisti neki nujni kosi, ki bi mora imeti vsaka ženska doma v svoji omari? Ja. Zadnje čase veliko govorimo o kapsulni garderobi. Ne? To je nekak nek skupek 20, 30, morda celo do 40 kosov, ampak res tistih temeljnih basic, ne bom šla na pet, ker recimo, lahko rečeva pet kosov recimo za pomlad, ne, in bi ti jaz rekla trenč in ti rečem krilo recimo plisirano in ti rečem en hud par kavbojk, ena dobra srajca, mogoče črtasta, pa da ne greva v tisto klasiko belo, modro, bi rekla mogoče belo, rdečo ali pa zeleno, in pa mogoče še kakšna srajčna obleka, če sva recimo zdaj pri. A ne? Zdaj, za pomlad imam. Ja, ampak to sem hotela reči, in v bistvu kapsulna garderoba je pa nekako vzameš pač vse aspekte garderobe, vrhnji kosi, spodnji kosi, modni dodatki, čevlji in je tist temelj, na katerem ti lahko gradiš. In jaz sem, zdaj, če človek mene pogleda, jaz res ne moram reči, da moj stil kriči po kapsulni garderobi, zato ker jo velikrat označujemo kot minimalistično, mogoče rahlo dolgočasno, vsaj jaz bi si tako rekla, ne, da so to sicer neki taki rotacijski kosi, ki jih lahko ves čas stiliraš, ampak v resnici je fino imeti tudi znotraj neke bogatejše garderobe, to kapsulno garderobo, v kateri se vedno vračaš, dober par kavbojk, ene črne hlače, en hud kombinezon in potem pač to stiliraš in glede na sezono, in glede na tvoje počutje, in glede na dogodke, ki jih imaš recimo v tistem dnevo. Pa se ti outfite pripravljaš naprej za naslednji dan, si sproti zjutraj pa odločiš, kaj boš imela oblečeno. To imam pa že ful dolg časa, sicer mi ne uspe vsak dan, ampak bistveno boljš se zjutraj odvije moje jutro, če imam jaz styling vnaprej pripravljen ali pa vsaj v glavi. včasih se spomnim, pa ne vem, kdaj je bilo to, mogoče še ko sem bila najstnica, pa, ali pa malo kasneje, pa sem težko zaspala in sem o tem pač pojamrala moje mami in rekla, kaj jaz pa ful lahko zaspim, če si v mislih delam styling za naslednji dan. In je res, v resnici si pač mogoče potem se včasih niti ne spomneš, kaj si ti zamislil, ampak mene to ful tako pač pomirja in res v bistvu, če ti pomisliš zjutraj, pa si lahko še ful organiziran človek, te lahko kakšna stvar, kot je, da mogoče prespiš budilko za 10 minut, da otrok se mogoče noče v tistem trenutku obleči, ti poruši časovni sistem in potem ti se znajdeš pred omaro, ki jo res vidiš kot prazno, ker je, kaj ne, joj, tole ni v redu, tist ni v redu in če si ti to zvečer že pripraviš in v resnici ne traja več kot par minut,
ali pa si vsaj zamisliš, boš imel bistveno boljši izkupiček časovni zjutraj, tako da ja, to si kar rada pripravim. Še posebej zdaj, ko delam te stylinge vsak dan in nekaj seveda vnaprej posnavam, nekaj je pač nekako v realnem času, se kar moram potruditi, da, ker v končni fazi ljudje si po mojem mislijo, koliko imam jaz bogato garderobo. Ni tako. Jaz imam dost majhno garderobo, ki jo dober, bi jaz temu rekla, relativno uspešno kombiniram. Ja. Ja, jaz, ko gledam to Instagram, se misli, da imaš, ne vem, 100 omar. Ne, jaz, ko gre za eno omaro in še ta ni neka garderobna ali pa walk-in closet, je pa res pač, da imam po sezonah sortirano. Ne? Ampak se misli, da vsako leto se moja omara manjša, oziroma pač je bolj prostorna, da vsak kos lahko zaživi kot mora. In da ni na koncu sezone en kos tam v ozadju, v kotu, revček, njega pa nisem že ne vem koliko časa pogledala. Ne? Da so res tisti kosi, ki in vem, da ker pač velikrat, ko govorim recimo jaz tudi s svojimi strankami o upeljevanju nekega novega kosa v svojo garderobo, si rečem, zamisli si ga na 5 stylingov z oblačili, ki jih že imaš doma. Ne zdaj, da ti rabiš eno srajco in potem jaz rabim še to, seveda, če se pač gradi neka nova, ker največkrat me poiščejo ravno mamice po izteku porodniške, ko se ti zdi, vse je brez veze, kar imamo v mari, nič mi ni prav, ali pa vse je že skoraj da ne mal outdated, ampak kadar pa je v bistvu moj shopping ali pa samo malo dodelamo omaro, je pa res tisto tako zlato pravilo, neki 4-5 stylingov. Dej si zamisel v glavi, kako boš ta kos zdajle ti kombinirala s stvarmi, ki jih imaš že doma. Pa si daj upravila kako tako aplikacijo, veš, ko imaš za kombiniranje oblačil? Ne, ne. Edina moja aplikacija kombinira, mislim, zdaj le, sem se spomnila, a veš, kaj si nekaj zamisliš v glavi in pa si tako, jaz imam to kdaj pred pač fotkani, ne, jaz si pač une stylinge pripravam in tako potem to stvar oblečem in tako, it doesn't work, ne deluje, niti slučajno, ampak tukaj, tako, kaj si rekla, ta aplikacija, včasih nekaj zgleda dobro na papirju, ali pa včasih na drugi osebi zgleda dobro, včasih zgleda na drugi postavi dobro in ne na tvoji, ne, tako da v resnici, tukaj se pa lahko spet vrneva nazaj na te modne trende, ki so včasih ustvarjeni ali za določeno generacijo, ali za določen tip ženske in ni nujno, da ti posežeš po njih, ali pa je, ampak si jih pač naredi, da bodo v bistvu kompatibilni s tabo, s tvojim življenjskim slogom in tako dalje. Kako pa se tvoj modni slog razvijal skozi leta in kako ga bi opisala ta trenutek, kakšen je ta trenutek tvoj modni slog? Jaz ne vem, zakaj se vedno spomnim na en komplet iz džinsa, ki sem ga imela, ki sem si bila taka mačka v njem, po mojem še kot najstnica. Džins, temen džins, jakna, temen džins, hlače in še nekaj je bilo z bleščicami in meni je bilo to tako, yes! Totalno sem ga ovnala, ali kako se temu reče. In zdaj ga recimo ne bi nikoli nekoli oblekla. Pač je bilo drugače, no. Ja, recimo, če bi vprašala mojega moža, se je moj stil kar spremenil. Bolj, čeprav vedno je bil malo bolj, ali pa takrat, ko sem vstopila v ta svet mode, v svet manekenstva, bi rekla, da je postal malo bolj androgen, malo bolj unisex, malo prevelike stvari, malo oversized, malo bolj tako edgy moment. Medtem, ko pač prej je bil malo bolj pač preprost. Mogoče tudi ponudba, ko sem bila jaz na pragu od ko sem se malo poslavljala v najstniških let, ni bil tok spet na take ponudbe. In zdaj bistveno več ponudbe, je pa tudi bistveno težje, mogoče potem prav najdeti svoj slog, ker imaš toliko ene izbire in toliko enih inspiracij, ti pač buta ven in toliko enih krasnih deklet, ki to nosi in potem si verjetno, kot neka najstnica, težje najdeš sama sebe, absolutno,
je težko, v bistvu že kot najstnik, najdeti svoj stil, ampak ja, lahko pa za tisto, za tisti čas. Ne. Sem bila pa vedno, se mi zdi, ja, so me privlačili neki posebni kosi, vedno sem imela to afiniteto do stvari, ki so bili mal, do stvari, ki so bile mal drugačne, mal bolj posebne. Kako bi pa zdaj opisala svoj slog? Pa kaj pa vem? Absolutno ni minimalističen. Jaz se pač ful rada igram z oblačili, stylingi in je nekako v koraku s časom, ampak se mi zdi, da sem vedno to Tjaša nit vlekla sabo. Tako, absolutno pa ni nek stil, ki bi rekla, ja, kdaj probam kakšen trend, ne vem, ko smo imeli zdaj mob wife pa to, ampak nared ga, a ne, spet sebi primernega in ali pa ta clean girl, se nikoli nisem z njim poistovetila, absolutno minimalizem ni moje srednje ime. Kaj bi pa rekla, najpogostejši kiks, ki ga delamo ženske, modni kiks? Ja, o tem, mislim, to vprašanje bi lahko jaz kar posplošila, da največji kiks je mogoče, zdaj, ko nekako dobivam veliko feedbacka na svoje stylinge in to, da si ne dovolimo preprosto to. Ni fora v oblačilih. Seveda, kdaj lahko, kdaj imam jaz košen modni kiks, da si rečem, oh, tale, ne vem, majca je bila prekratka, tale kikla je bila prekratka, tole mogoče ni dober fit, a ne? Ampak, če pač posplošim in bi rada imela to zavedanje ljudi, da si ne dovolimo zaradi okolice. Da si ne dovoljš... Da si nemo izstopati, ali ja, kaj misliš? Ja, da si ne dovoljmo... biti drugačni. Biti drugačni, v bistvu biti to, kar si. Zdaj, seveda, imamo tukaj delovna okolja, kjer so lahko kakšne pač modne zapovedi, neki kodeksi oblačenja, kjer ti zdaj jih ne moreš, a ne? Ampak tako se mi zdi, da se zelo hitro uniformiramo, damo se v neko uniformo in si ne dovolimo stopati izven svojih okvirjev, pa bi si želeli. A ne? Ker recimo, ful velik feedbacka, ki ga jaz dobivam, je tudi, ali kar se tiče frizure, ali pa tek, oh, kaj bi dale, da bi si jaz upala. Upaj si, ne bo se zgodil nič strašnega, prisežem. A ne? Tako da to bi izpostavila pa verjetno ravno tisto, čeromar sem prej govorila, dober fit. Se pravi, najdeti primerno velikost zate, primeren kroj za tvojo postavo, tako, tukaj. Sploh se tukaj, po mojem, ne gre o modnih trendih, o čemarkoli, kiksi so bili, kiksi bodo, ampak bolj, a ne, da pač ti najdeš nekak... Svoj stil, ja. Ja, tako. Pa si se kaj pogravala z mislijo o lastni blagovni znamki po oblačili? Ja, to je v Sloveniji postalo kar pred leti zelo popularno. In tukaj jaz vedno rečem eno ali pa par stvari. Jaz sem bila toliko peta v tem modnem svetu, toliko modnih oblikovalk sem spoznala, toliko ljudi, ki stojijo za res zvenečimi imeni slovenskega modnega prostora, da si preprosto in tudi par prijateljic imam v tem, ki so modne oblikovalke, ki sem jih pač spoznala skozi različne dogodke, da si preprosto ne bi upala njim skakati v zelje. Pa se to mogoče sliši tako kar neki, ampak kaj pa vem, preprosto brez nekega znanja, brez ustrezne izobrazbe, se ne bi upala, ker bi se mi to zdelo, kot da njihovo delo, njihovo izobrazbo, njihovo kreativo, njihovo dolgoletno modno ustvarjanje dajem v nič. Tukaj sem jaz zelo starokopitna, kar se tiče tega mišljenja. Se mi zdi, da zdaj svet, kar je sicer tudi super, in ljudje si, misle, ok, jaz vse to zmorem, jaz vse to bom, ker ti je marsikaj zdaj dosegljivo v tem življenju. Jaz bi tukaj res rekla, ja, da sem starokopitna, da sem stara duša, kar se tega tiče in si mogoče ne upam tok, ampak ja, res sem se parkrat
tisto zamiselna, ker sem imela že ogromno enih takih zamisli, ampak se preprosto počutim premalo kvalificirana za kaj takega, da bi jaz lahko res stala za svojimi izdelki na način, ej, jaz sem pa carica, jaz pa zdaj to vam bom, a ne? Ja, ker sem bila toliko upeta v ta modni svet, v modne znamke, v bistvu moja pač prijateljica je modna oblikovalka in ko vidim, zdaj tukaj moramo sicer ločati, ne, ona veliko dela pač po meri in je to vseeno drugače, kot pa da imaš ti neko kolekcijo, ne, neko linijo, ampak vseeno tukaj se toliko, imela sem res že ogromno takih dobrih, bi rekla, idej, pa bi verjetno tudi lahko stala za izborom svojih izdelkov, ampak kraj je to prepuščam drugim. Hotla sem zdaj reči za enkrat, ker sem lani res močno o tem razmišljala, ampak tudi čist iskreno, vsaj po pripovedovanju, no, ravno pač tega modnega sveta, res da jaz sem ga okusila bolj elitistično in ne toliko pač usmerjeno v mass production, a ne, se pravi, po meri je bilo bolj tako. Ni to biznis, ki bi mene pač pritegnil, tudi zaradi tega, kaj težek to kruh. Težek je biznis, ja. Ja, težek kruh je. Ja, in se mi je pač vedno zdelo, klanjam se vam, ful ste dobri, the best, ampak je kar težek kruh, bi temu rekla. Se mi zdi, da je fajn, da si odkrito to poveš, no. Nas gre vsako neko svojo znamko v sebi neki, a ne. Sej, to mi je super. V končni fazi jaz tudi do svoje, se veliko ukvarjam z nekak prihodnostjo, kam bo šlo vse to, pa pač v končni fazi prihajajo novi ljudje, prihajajo novi kreatorji, novi influencerji, jaz sem nekak tista stara garda in si rečem, ja, nekoč boš ti v zatonu, moraš pač graditi nekak svojo blagovno znamko, ampak se mi zdi, da ne vem, ali da še mogoče ni prišel čas. Ni prišel pravi trenutek, ker recimo kakšno sodelovanje z neko blagovno znamko bi imela kot to, ampak ne vidim to kot izjemno poslovno priložnost. Pika konc. Za enkrat mogoče bom požrla svoje besede, ampak moram pa tudi res ti priznati, da jaz sem v resnici ful slab prodajalec. Ne? Se mi zdi, da moraš biti dober prodajalec. Mislim, zdaj, če za svoj produkt, jaz zelo težko sebe prodam, ampak imam to trenutno še srečo, da me drugi iščejo. Zato, ker pač in njihove izdelke bi jaz rekla, da ja, znam ful dobro prodati, ampak da bi pa zdaj mogla svojo stvar, je pa po mojem ful drugačna dinamika, ki pa, ja, tukaj sem zelo v bistvu kar malo oskogledna, pa kar malo previdna, kar bi rekla, da pri tej zdajšnji generaciji, ki pač prihajajo v to poslovno okolje, je veliko več drznosti in tega, jaz vse zmorem, svet je my playground v končni fazi, kar mi je super, ampak nekdo pač z mojo energijo to starokopitno ne more na ta način, lahko pa na drug. V prejšnjem intervju si mi rekla, da si smisel za stil in modo podedovala od svoje mame in babice, pa me v bistvu zdaj zanima, če ga je na kak način ga prenaša zdaj na svojih čirkice. A sem res to rekla, zato ker, ne, sej, moja mami, od babice tako bom rekla, ne, moja babi je pač bila gospodinja celo življenje in seveda pač temu primerno nekak se je tudi oblačila. Je pa zelo nečimrna gospa in ona ne bo, pač ona je stara 104 leta in ona še vedno, ja, pač potipa tkanino. Ona še vedno potrebuje novo jopo, pa ne gre nikamor v resnici. Ne? Tako da ja, seveda neki zametki so bili tam. Moja mami je pa res pač oseba, ki se igra z oblačili in pač jih tudi izraža na sebi. In je, ima energijo, bi rekla, za katero lahko še vsako dolgočasen kos oblačila spremenil nekaj posebnega. Tako da to sem definitivno po njej nekako podedvala. Jaz se spomnim, kako je ona imela rut svilenih, s katerimi se je pač polepšala stylinge in sem se potem jaz maškarala v te rute.
Trenutno bi rekla, da precej slabo jaz to prenašam naprej, ker sta moji punci zelo nezahtevni, kar se tega tiče. Ne vem, sem bila tudi jaz v tem čas, v teh letih taka. Ne spomnim se, da bi se ful pretirano jaz ukvarjala s tem, kaj bom oblekla pri šestih letih. Ja, ok, ti ste še tako. Ampak ja, in recimo nimata nekih takih želja. Mami, tole ne bom jaz danes oblekla, tole bom, ne? Naprimer za v šolo. Yeah. Jaz ima pripravim in one dve to oblečeta, sicer izrasta kakšno željo, če je kaj nekaj ima najljubše, ali pa še posebej radi vidi ta, ker seveda ne, da ima jaz zapovedujem, kar morate obleči, ampak bolj iz, kako se temu reče, priložnosti primerne stvari. Ja, okay, ne? Za v šolo pač ne boste imele tutu krilc, ker pač boste, vama ne bo udobno v končni fazi. Ne? In potem imate zelo radi, ko se lahko sicer sami oblečete, ali pa, ampak me vedno vprašate, mami, kam bomo danes šli, a ne, da pač se primerno oblečete. Tako da ja, v bistvu sta zelo, mislim, sicer smo pa enkrat šle skupaj v trgovino in sem rekla, ok, ne da nikoli več, ampak nekaj časa bom še počakala na naslednjo primerno priložnost, ker je bilo to. Mami to, pa mami tisto, pa mami to, pa, in vlekli sta same neke razkošne obleke, ker sem lahko v redu, zakaj boš to imela, ali zakaj boš to imela. Tako da, ja. Bomo še videli, ne? Bomo videli, v kjero smer bo šlo. Ti si se odločila, da svojih deklic na sliku ne boš izpostavljala, jih kazala, pa me zanima, kakšni so razlogi za to, a pa če sta te punce zdaj, ko sta že vse malo večji, pa verjetno malo že to poznata te stvari, če sta se že kaj spraševali o tem? V bistvu, odločitev, sploh ni bila odločitev, ampak je bilo nekaj tako totalno organskega. Da mi smo mi in tudi v bistvu nosečnosti nisem nekako razkrila, ne da je ne bi hotla, ampak takrat, ko bi jo mogoče že mogla, ko se mi je že začenjalo pač poznati, sem dejansko šla roditi, skor da ne, a ne? In tudi ne vem, če bi jaz donosila te dva moja dva človečka, a bi jaz naredila neko tako objavico, ne vem, ni to moj karakter. Jaz sem na spletu, na način, glejte me, a ne, seveda, da sem ego, pač se sem na spletu, se sem blogerka, karkoli že, in vse to odzvanja, ja, glejte me, jaz sem pomembna in to, ne, ampak na način nekega razkrivanja, pa ne vem, ker mi je to zelo intimno, zelo mi je osebno in sem že pred njunim rojstvom, ker načeloma, to vedno povem, z mojo nosečnostjo ni bilo do tistega trenutka nič narobe, da bi se jaz bala česarkoli, ampak vedno sem to zelo tako jemala pismo, se slikati zraven praznega vozička, mi je bilo vedno tako, mogoče, ker sem imela v preteklosti eno pač tako malo bolj, bom rekla, tragično izkušnjo, kar se tega tiče, ampak nisem to jemala tako kot neko lahkotno temo in so potem tudi oba pač sklemno mojim možem si bila enotna, da tukaj pa preprosto ne odstopava in to, da je moj job nekako biti izpostavljen, ni njun job. In tudi moj karakter je tak, da kljub temu, da sem že veliko časa v tem medijskem prostoru, me kakšen komentar, ki je zlobom, ki jih sicer ni veliko, a ne, ampak hočeš, mene se še vedno dotakne. Kukor si jaz sama sebi govorim, imaš debelejšo kožo, imaš debelo kožo, a ne, si carica v resnici, ne, na nekem pač področju, o katerem govorim, me potem neki, tudi če to popolnoma brezvezni komentari, se me za trenutek dotaknejo in si ne želim, da bi moji sploh razpredalo mojih otrocih. A ne, mislim, nimaš pravice in se mi zdi v bistvu v tistem času ranljivosti kot mlada mamica in da bi me zdaj še nekdo hotel učiti, ker dajmo si priznati, ne, ta svet zelo rad
Všečka, ampak hodila sem tako, v bistvu začeti zelo rad všečka otroke, všečka intimo, ampak zelo pa tudi rad obsoja. Ne? In svetuje seveda, ampak svetuje na slab način. Ja. Na tist način, ti to delaš narobe, ja, bom tako, jaz te povedala. Ne? In si preprosto ne predstavljam, da bi bila kot mamica temu izpostavljena takrat. In tega absolutno ne obžalujem, še posebej, v bistvu, a veš, ljudje se te zelo lastijo na spletu, a ne? In potem kar mislijo, da vejo in ti si potem rečeš, da jih moraš v bistvu ustaviti in reči, ne veš. Ne veš, te energije, niti časa, pa jaz nimam, a ne? In se mi zdi, da pač ne rabta. Ja, in pač, da je to moja služba, to ni njuna služba in tudi ne bo za enkrat, bomo videli, kam bo to pripeljali, še postala, ampak zanimivo mi pa bilo, kaj si rekla, a ne, ona dve v resnici ne vesta, kako izgleda Instagram. Ker me malo straši dejstvo, da dobivam sporočila, ne vem, včasih se kdaj na storijih tudi kaj pač pošalam in enkrat sem nekaj kikirikala ali razgetala ali se vse, no ne. In mi mamice pišejo, jo, koliko sva se z mojim otrokom smejala tebi, ne. In mi je tako, nač ne rečem nazaj, ampak tvoj otrok me ne bi smel gledati v resnici. Jaz mu sicer ne škodim, a ne, ampak v resnici tvoj otrok nima kaj iskati na Instagramu. Vem, da si ti zraven, ampak kakorkoli so že te vsebine šaljive, se mi pač zdi, da 6-letni otrok ali pa 4-letni otrok nima kaj tam iskati. In kar one dve vesta o mojem delu je, da jaz oblačim ljudi, da jaz delam modne mozaike, da delam veliko na računalniku in da seveda se kdaj tudi snemam in delam recimo... kdaj te tranzicije, ki so tudi njima ful zanimive, recimo tisto z dežnikom, ko pač padajo neke cvetke in so potem pač druge barve, je styling in jo tudi z veseljem potem jaz posnamem, a ne? In naredimo to tranzicijo in je njima to ful dober, ampak ne, Instagrama svojega ima pa še nisem pokazala in tudi, ne da jo zdaj jaz želim ovijati ovato, to se sploh ne gre za to, one dve sta bili od samega začetka, ker pač vemo, nedonošenčki so zelo nebogleni, ne, na začetku, ampak mi dva to njuno ranljivost nisva nikoli želela, ti si pa, a ne, mi te bom pa zdaj ovato. Ja, so bili neki zdravstveni kako bi temu rekla, precautions, kako je zdaj to, neki ukrepi, ki sva, ali pa nek minimum higienski, ki sva ga pač želela doseči in vse to, ampak one dve sta bili totalni gavnarki. To, da se ti recimo, ne vem, ne smeš. Ni dobro, da greš v vrtec z enim letom in tudi pač nista šli, sta šli šele s tretjim, ne, pač nekak, ker so to svetovali, da bi bilo najboljš za te nedonošenčke. Še ne pomeni, da nista šli v park in se nista igrali in dričali, ne, pač, ampak ima, ju izpostavljava tistim stvarem, ki se mi zdijo, a ne, ju ne vzavijova ovato v situacijah, ki so trenutno za njo, a ne, okej. In one dve sta tam, recimo, kaj se ti zdi hujš? Ajde, da te, až kao, da te jaz zdaj vprašam. Ker sem to velikrat videla, ne, otrok pleza, ne vem, sicer ni zdaj tukaj starost toliko pomembna, ampak recimo, da je še tak, ni toliko motorično, a veš, prepričan. Pleza po nekem igralu, a ne, in ti, ne, in ga vzameš dol, strgaš ga iz tega igrala, ti si zato še premajhen, ne. Po drugi strani ga pa izpostaviš spletu. A ne, kje si ga zdaj ti bolj ogrozil? A ne, pač, ali da mu ti rečeš, okej, lej, počasi in ga naučiš plezati na to lestev in pač ena nogica po eno nogico, pazi, lahko zdrsneš, pazljivo in to, da se pač nauči nekega tega, a ne, po drugi strani, ali mu pa daš, ne vem, recimo
zdaj čisto normalno, da prvi razredi igrajo igrce in to pač ne igrce, kot so, ne vem, Super Mario 2D, ampak so to neke streljačine. A veš, a ne, mislim, tukaj pa pač ne bom zdaj pametovala, ampak na ta način bi rada mečkan ozavestila ljudi, da o čem se mi zdaj tukaj pogovarjamo. In po drugi strani je tudi zdaj zelo popularno odložiti otroka, odložiti njegovo šolanje zaradi pač, ne vem, tega, kaj je oktobrček, novembrček, decembrček, po drugi strani pa ta otrok z razlogom, on je še premalo zrel, po drugi strani pa ta otrok gleda Ninja Želve, gleda Transformerje, a veš, neke pač filme, ki sem jih jaz gledala kot, ne vem, 30-letna ženska, a ne? In mi je tako, da imam mečken spraviti v kontekst vse te stvari, o čem se mi zdaj tukaj pogovarjamo, a ne? Ker tudi jaz sem imela mal, da sem sicer mal zašla, no, ampak bom vsem razvila to svojo debatko, a ne, moji punci v bistvu sta rojstni dan imata konec avgusta, v resnici bi pa mogli biti rojeni začetek decembra. Ne? Pač oni dve sta vedno na začetku se seveda gleda to korigirano starost, kar se tiče telesne zmogljivosti in vse tone, in pa veliko poudarka je tudi na to psihično zrelost, ne? Mislim pač zrelost človečka. Ne? In absolutno smo se pač tudi o tem pogovarjali, ker one dve sicer sta bili že v vstopu v šolo stari 6 let, ampak v resnici pa bi lahko, a ne, bi ju jaz tudi odložila ravno zaradi tega, ampak se pač, no, zdaj sem malo zašla, ampak vidiš nekak pri svojem otroku, ampak o čem se mi zdaj pogovarjamo, a ne? Mislim, ni enako ta varnost, a ne, one dve sta bili ful izpostavljeni in midva so bila ful tako, nikoli nisva z njima v vati delala, če je otrok padel, ni bilo, ne, niso tiste delala, ampak ja, delam pa, ko vidim, ne, neko nasilje, ki pač prihaja iz vseh teh recept, a ne, pač iz vsega tega vpliva družbenih omrežij, ko je otrok izpostavljen ekranom in vsem tem. A mi doma gledamo televizijo? Valjda, da jo gledamo. A dobita tabelce? Nikol. Ni šans. Tabelce niti nimamo, mojega telefona pa nikol ne dobita. Pač, pika konc. A jaz sem tako bila Ja, ne, super, logično, se prav, se prav, da me pove. Se v bistvu, to sem imela vprašanje, no, ampak se mi zelo dobro že zdaj odgovorila, ne, pač, kako se pripravljaš, oziroma kako vpliv ima uporaba teh telefonov in državnih omrežjih, a ne, na otroke, sam mislim, da smo to zdaj kar... Mene je groza, iskreno, pač jaz ful ne, nisem, ne zavidam tem otrokom, jaz jim zavidam, da, ne, da no, mi dva z možem, upam, da bova ima pričarala, pa zdaj to ni nostalgija, ne, ampak pričarala mečken tega otroštva, ki sva ga mi dva imela, s tem, da je otrok zelo zunaj, da nima vsem toliko teh obšolskih dejavnosti, ker pač jaz vidim, koliko one dve popoldan pogrešata mene, pogrešata svoje igračke in vse to. In ob vstopu v šolo, že v vrtcu so se začele dogajati stvari in sta nekako domov nosili besede starejših, se pravi sestric in bratov, ko so jih pač slišali v, v vrtcu, in obnašanja. In v prvem razredu, da je normalno, da otrok brcne učiteljico, da gre na pogovor k sociologini oziroma psihologini, seveda, hvala Bogu, da imamo to orodje, ampak pa mi bo mogoče zdaj nekdo rekel, ja, v tvojih tega včasih nismo imeli, zato pa ste vi, ne vem, taki in taki. Mislim, lepo, da je pogovor, da pogovor teče, ampak tako obnašanje pač dejansko mi je tako, kje smo mi trenutno kot družba in koga mi vzgajamo, ker konc koncu, ne, zdaj veliko je tudi nekak se
influencerje, vplivneže, pač te content creatorje, se jih, a ne, kao, ja, kako vi vzgajate? Jaz ne bom, jaz ne vzgajam tvojega otroka, ljubček. Mm. Ti ga moraš vzgajati. In tudi ne bo ga vrtec vzgojil. Mm. A ne, velikrat je ta neka, to ga bo pa že vrtec. Ne bo ga vrtec naučil. Vrtec ga bo naučil na način, ok, seveda vzgojiteljica ti lahko nekaj pove, pa je tukaj čredni nagon, ampak vrtec v končni fazi bo tudi same neumnosti. Mm. In a ne, to, kar sem pač jaz videla, ko sta punci vstopili v prvi razred, mi je bilo tako velik šok in sem pač prav govorila na način, ali je to normalno za prvi razred. Mm. Ker se mi zdi pač, da ni normalno, da se moramo mi s takimi stvarmi ukvarjati in v bistvu s nekim takim nasiljem in z grdimi besedami. In da otrok pride domov in da reče, mami, a ti veš, da je tale, se pravi sredinec, grd prstek, a ne? Pa jaz, ker ona pač ni vedela, da je to. Jaz tako, ljubica, to ni grd prst. Vsi prsti so lepi, grda je gesta, ki jo ti s tem narediš, a ne? Ampak... Ja, je. Ne? In tako da jaz ne vem v resnici, kako bova mi dva tej zadevi pristopila, kako bova k tej zadevi pristopila, ko se mogoče začne tudi, ko so neki pritiski, a ne, že pritiski pač od sošolcev, mislim pritiski, ne, zdaj velikrat se govori o tem, ja, pa je pa, a ne, mi pa, naša pa nima telefona, ja, potem pa pride v šolo in so bili skupaj na grud, na grup chatu, ne, na način, zdaj ne vem, prekjer, ne v našem razredu, ampak verjetno v malo višjih, ne, matera, se ne morete dobiti zunaj. Bi jaz k temu tako pristopila. A se ne morete dobiti zunaj? Pa se zunaj zmeniti. Da o tem, kakšno komunikacijo imajo te otroci, ne govorim, spoštovanja ni nobenega, ampak... To smo jih pač mi nas, to je starši nočijo. To se začne doma. Če... Otrok se nima čudimo, spoštovanja do mame, pa do očeta, pa da misli, da mu lahko, jaz bi rekla, da sem zoparen starš na način. Jaz skos moram opozarjati. In, a ne, pa sta punci ful lepo vzgojeni, bi rekla, pa še vedno, ej, dost, tega se ne dela. In, a ne, se mi ne ljub kdaj, pa kdaj se povozim totalno vse, kar sem, ne vem, se gradi recimo. Ampak, pač vse se začne doma in jaz si res želim, v bistvu tako, a ne, če lahko zaključam to misel, ko v resnici nisem dala nobenega pametnega odgovora, kako bi jaz pristopila, ampak bova pristopala in naše načelo je, da bo doma močna celica, da je doma zaupanje in mi tudi všeč, da se recimo v šoli se gradi ta krog zaupanja, da si povejo, skratka, ampak doma, da vesta, kje je njun varen pristan, kam se gresta lahko nekak izpovedati in da jaz ju ne bom obsojala, če bosta karkoli narobe naredile. A ne? Mene mami vedno rekla, kar je sicer tako ful groze, rekla, lej, ti mi moraš vse povedati, tudi če boš koga ubila. bom, a ne? Ampak jaz sem res pri njej začutila ta varen pristan in da jaz ne lahko vse povem in da njena prva reakcija ne bo, ful sem razočarana na tabo. A ne? Pač, verjetno je bila v kakšnih aspektih razočarana, ampak tega ni najprej pokazala in se pač najprej, ne vem, so se pogovorili, šli na 1000 sprehodov, a ne, da sem jaz to ponotranjela. Ne? Cool. Zdaj imaš eno tako zanimivo temo za odpreti in sicer sama zelo rada eksperimentiraš z stilom, pričesko, ličili. Kakšno pa tvoje mnenje o večjih spremembah na telesu, nekih posegih, kot so botoks, polnila in podobne stvari? Ja, tukaj pri men se ful krešata dva pola. Jaz sem ful starokopitna v resnici, ampak zgleda, da imam nekaj vseb, kar mi pa buta ven in jaz moram tist izraziti, ne, pač jaz sem res, ali pa mogoče, pač verjetno so to tudi vrednote, malo, a ne, bom rekla starokopitne, te ta stare družinske vrednote, pa razmišljene, pa mi pa pač neka stvar tako buta ven, kar se tiče spremembe frizure, izražanja z oblačili. In ja, sem del lepotnega sveta zdaj že ogromno let in tukaj dajem vedno eni in isti odgovor, da pač preprosto ne. Nisem za lepotne posege, nisem za, še posebej za te korekcije obraza, ker zdaj je zelo
popularno govoriti o, kako se že, face designu. Mislim, kakšen face design? Face design sta meni dala mami pa oči, ki ste me naredila in to je pač nek magical face design, nek skupek celic. Noben noče trenutno zdaj več tega toliko obsojati, ampak se že, lejte, nočem obsojati, ampak a ne, zame recimo ni. Mislim, seveda se ne bom obsojala, se to je odločitev vsake posameznika. A ne. Zdaj, če se ti dobro počutiš, če te mot ena stvar, ne vem, neka gubica, ok, ampak jaz se ob vsem tem samo bojim, recimo, če o sebi razmišljam, da se to ne konča. A ne? Ko enkrat začneš, je težko končati. Ja, ko enkrat začneš, je težko končati in ko se ti vidiš v neki situaciji, recimo, ok, botox, ampak ful zanimivo, recimo, pač jaz sem v lepotnem svetu, tako kot sem ti rekla, ne, pa sem jaz taka, kako bi rekla, taka nevednica, glede vseh teh stvari. In tudi jaz ne prepoznam tega na človeku. A ne, seveda, ustnice, ampak recimo, kakšne te obrazne mimike, a se ti zdi, da, pa tudi ne razmišljam. Ljudje je zelo hiter, a veš, si misel, ja, ona, ne, te pač, v bistvu se brigam zase in pač zase si rečem, Tjaša, ne, ker prvo kot prvo imam dokaj rada svoj obraz, ne bi šla nazaj v neka najsniška leta v mozole, blesave, in pač moji znaki staranja pomenijo to, da sem že dala neki čez, ustaviti ga ne bom mogla in zato pač raje vidim, da se da dostojno doživim neko pač lepo starost. In tako, ko sem rekla, ja, ok, prav, mislim, itak, vsak je nekako vladar svojega telesa in delaj in vse, ampak kar se pa zdaj dogaja, je pa to, da so punce, da so pač punce čist preveč informirane, o teh stvarih, pa punce, jaz temu rečem, 15-letnice. Ja, vem, ja, mlade ful. A ne, da sprašujejo o kislinskih pilingih, ker v resnici si ga skor, da ne, jaz ne upam dati sama. In o tem, kako naj bi zgledala lepota, ne. Pa se ti zdi, da od takrat, ko si postala Miss Universe, pa do danes, a se ti zdi, da danes punce bolj pod pritiskom, da morajo biti lepe, da morajo nekim idealom slediti kot takrat. Kako je bilo takrat? Joj, takrat, ja, takrat jaz ful, a veš, mislim, jaz sem takrat zmagala, jaz sem se pač odločila, da bom jaz to šla in sem se odločila čist brez veze in z nobenimi nekimi hudimi nameni in so me mogli in naučiti se ličiti, ker pač do takrat sem, ok, ja, malo maskarce in to in sem ful hvaležna v resnici, ne, pač da sem imela to možnost, da so me vzeli strokovnjaki v roke. Ampak bi rekla, da smo bile vse na tem svetovnem izboru, ali pa najprej na slovenskem, tako dokaj na istem nivoju. Ja, so bile punce, ki so se znale malo bolj, ne vem, jaz sem vedno pešala v pričeskah in pač v unih kodrih in tako. Na svetovnem izboru so se te, a veš, latinske države so se absolutno tukaj malo odmaknile od nas v sami naučenosti, organiziranosti in vsem tem, ne. In je bila že takrat razlika, zdaj pa se mi zdi, da pismo. Ne gledam več teh izborov. Verjetno pa so pritiski, no. Večji, s pojavom družbenih omrežij, seveda, a ne, si ti izpostavljam še večjim ljudem in hočeš biti nekak še boljši in to je, ja, in to je nekak začaran krog, lahko za dekleta, ker, a ne, recimo, zdaj jaz lahko tukaj pametujem pa rečem, botox ali pa polnila, jaz to nikoli ne bi. Okej. Kaj pa, če bi ti delala na televiziji? Bi bila televizijska voditeljica. In ti pride producent in ti reče, Tjaša, zdaj je pa čas za, da se greš ti malo popraviti, ne? Stara si. Ker to rečejo. Pač sem slišala iz prve roke. Ful si dobra voditeljca, ampak jaz bi šel malo na botoks. To si moraš zrihtati. Kako bi jaz takrat odreagirala, ne vem. A ne? Ali pa, a veš, da je to nek job, ki ga ti upravljaš in je to vse, kar ti poznaš. Ne?
A boš zdaj podlegla in v bistvu verjetno so ravno ti pritiski problem današnjega časa in pritiski ali se pravi iz družbe, družbenega, poslovnega okolja, ful so ogromni pritiski, ki si jih včasih kar mi sami totalno dajemo, a veš, ne. Jaz ne bom nobenega vprašala, a se tebi zdi, da sem jaz stara? A veš, mene to ne zanima, kaj si ti v meni misliš. Čist iskreno, mene zanima. Pač ali bom jaz še vedno čez 10 let, če se ne bom dostojno starala, če bom pač, a ne, ker imaš različne tipe kož, a ne, ene kože se hitreje starajo, ene si že prej ful naredil škode, ne, ki je pač zdaj jo težko umiliš. Ne, ime neka znamka, ja, še pa ne moramo vzeti, ne. A veš, pa tudi za zrelo kožo ne moramo vzeti, fuka nas gleda, ne, a veš, radi rečemo, ja, povožena je bejba, ne. A veš, ampak to je nekaj, kar se mi zdi, da ja, sem v te, del tega lepotnega sveta in si želim ostati do neke mere, ne, ne pa za vsako ceno. Ja. Kolej, zdaj pa za konč, če sem zanima, če bi žele kako misel prodati vsem, pa rečemo zdaj mladim puncem, wow, ki bodo to poslušali. Joj. Ja, se mi zdi, da je bila taka neka rdeča nit, a ne, da dajte se malo bolj sami s sabo ukvarjati, kot pa z drugimi in mnenjem drugih. Uh-huh. A ne? Dajte vse bolj to projecirati na se, ker tudi prej sva govorili o Miss Universe, a ne? Jaz nisem se ukvarjala z drugimi. Seveda si rečeš, joj, ta ima pa toliko veliko oblek, mogoče si to rečeš. Ne? Ampak se ukvarjaš sam s sabo, ker samo na sebe v resnici lahko vplivaš, a ne? In bi tako rekla, ja, dajte se ukvarjati sami sabo in poiščite res tisto, kar je vam ok. Verjamem, res, tako kot sem že prej rekla, v težkem obdobju, mislim težkem, zelo takem natrpanem, divjem obdobju, vsi nas bombardirajo sem in tja in tudi jaz sem del tega in tega se zavedam. Čeprav, jaz ne bom šla pač predavati o nekem self-love pa vsem tem, zaradi tega, ker vsi si nisem strokovnjak. In mogoče je premalo strokovnjakov, ki imajo glas in preveč tistih, ki mislijo, da so strokovnjaki in pač imajo večji glas. A ne? Zdaj, o čem mi spet tukaj govorimo? Jaz imam zelo velik privilegij, da sem res pač spoznala oba sveta in tudi bila veliko v zakulisju. A ne? In ljubčki moji, ni tako rožnato, kot si vi mislite. Tudi osebe, ki so izgledajo na spletu totalno samozavestne, ful prepričane, klecnajo in vam ne pokažejo tega. In pač dajmo si v bistvu bolj v našem mikrookolju najdeti tiste zglede, ki jim sledimo, kot pa na nekem širokem, vsezemeljskem svetu online, ker v resnici ti vidiš delček tistega. Ja, a ne? Mali procent, tisti najlepši procent. Ja, najlepši procent, pa tudi v končni fazi tisti, ki pričajo o body positivity, je vse eno, bi jaz vzela rahlo z rezervo, ker to je vseeno nek creating content. Ti hočeš, a ne? Pač dejmo, ti hočeš to povedati. Ti hočeš to povedati z nekim namenom. Niso tebe sneli, ne? In mogoče mečkom bolj si ustvariti to svoje, pa ne, da se spet zapiramo vase, pa to ovijamo v vato, sploh ne, ampak dobri temelji se mi zdi, da se ne začnejo na spletu, ko je 1000 ljudi okoli tebe, ampak se začnejo, ko imaš ti neko mikrookolje, ali je zdaj to tvoja družina, ali so tvoji par prijateljev, ki nekako lahko delajo tudi a ne, tebe bolj samozavestno, srečnejšo in ja, dajmo se mečkom bolj vse vase obračati in v svoje dobro, kot pa super, hvala za tak lep zaključek, hvala za pogovor, pa ja, en čau.